Državni zgodovinski muzej Rusije je posvečen ruski zgodovini in se nahaja na Rdečem trgu v Moskvi. Zbirka muzeja je sestavljena iz milijonov predmetov, ki se razlikujejo od predmetov prezgodovinskih plemen, ki so nekoč prebivala v sodobni Rusiji, do dragocenih umetniških del v lasti družine Romanov. Arhitekt Vladimir Osipovič Šervot je ustvaril stavbo v neoruskem slogu, ki je bila zgrajena med letoma 1875 in 1881. Sledilo je uradno odprtje muzeja, ki ga je opravil car Aleksander III. Leta 1894. Notranjo zgradbe so bogato okrasili ruski umetniki. V sovjetskem obdobju je velik del fresk izginil za nizkim ometom. Toda med obnovo, ki je potekala med letoma 1986 in 1997, je bil muzej obnovljen v nekdanji slavi. Zbirke vključujejo izkopanine na bregovih reke Volge, skitske zlate predmete, rokopise iz 6. stoletja in rusko keramiko. Katedrala Matere Božje Kazanske je cerkev Ruske pravoslavne cerkve, ki se nahaja na Rdečem trgu. Gre za eno od zapuščenih sakralnih zgradb, ki so jo barbarsko porušili med Stalinovo vladavino in obnovili od tal po padcu komunističnega režima v začetku 90-ih let. Točen datum ustanovitve templja ni znan. Govori se o 1625 do 1630. Vemo pa leto njegovega slovesnega posvečenja. Moskovski patriarh je posvetil leta 1636 in tempelj naj bi spominjal na zmago Rusov nad poljsko-litovskimi četami. Zgrajena je bila v tradicionalnem ruskem arhitekturnem slogu. Večkrat so ga rekonstruirali. Večja obnova je bila izvedena med letoma 1925 in 1930 pod vodstvom arhitekta Baranovskega. Kljub temu se je Stalin leta 1936 odločil za uničenje. Po padcu komunistične diktature so se po obnovi s templja slišali glasovi, kar je bilo tudi doseženo. Med letoma 1990 in 1993 je bil tempelj pod vodstvom Baranovega učenca obnovljen. Leta 1993 ga je slovesno posvetil moskovski patriarh Aleksej II. Danes je tempelj spet okrašen z Rdečim trgom in spada med njegove okraske. Tik pred Iverez vrati je na tleh velika krogla bronasta plošča. Ta plošča je bila postavljena leta 1995 in označuje kilometer nič natančno središče Moskve. Vrata Iverez so edina vrata obzidja Kital Goroda v Moskvi, ki je danes vidno. Povezujejo severozahodni del Rdečega trga z Manežem trgom.
Prva kamnita vrata so tu zgradili leta 1535 med obnovo opečnih zidov Kitajskega roda. Obnovljen je bil leta 1680, da bi imel sedanji izgled z dvojnimi oboki in obema stolpoma. Ikona vstajenje je bila dana v kapelo na vratih ob Rdečem trgu, po kateri so poimenovali vrata. Leta 1669 je bila ob znožju vrat nasproti Rdečega trga postavljena lesena kapela, v kateri je bila kopija ikone Ivere Theotokos, katere izvirnik se hrani v samostanu Iveron na Atosu. Leta 1931 so bila vrata vstajenja in kapela porušena, da bi med paradami olajšali dostop do Rdečega trga za težka vojaška vozila. 1996 pa bila celotna kapela obnovljena in ikona, ki je bila naslikana na Atosu, se je ponovno postavila v kapelo. Maneže trg je velik trg v zgodovinskem središču Moskve. Nastal je med obnovo po velikem požaru leta 1812. Leta na mesto nekdanjega kraja Mojsijeskaje in spodnjih delih ulic, ki vodijo do Kremlja in v celoti obnovljen v 30. letih 20. stoletja. V začetku 90. let pa je pod trgom postavljen ogromen podzemni nakupovalni kompleks, na katerem je steklena kupola s kipom svetega Jurija, zavetnika mesta, ki privablja velike množice. Trg je opremljen s fontanami in terasami, zlasti na vzhodni strani kremeljskih sten, ki so postale popolna peš cona. Na vzhodni strani trga je bil v 30. leti 20. stoletja zgrajen eden najbolj znanih hotelov v prestolnici, Hotel Moskva. Spomenik maršalu Žukovu, maršalu Sovjetske zveze in štirikratnemu heroju. Moskovski Kremelj je zgodovinski objekt, ki leži na majhni spetini ob koleno reke Moskve v neposrednji bližini Rdečega trga v Moskvi ter obsega palača Kremlja, stolnice in znameniti zid, ki obdaja ves Kremelj. Zgradba služi kot uradna rezidenca predsednika Rusije. Sprva so tu v 11. stoletju zgradili leseno trdnjavo, ki pa je tako kot večji del preostalega mesta večkrat pogorela. Leta 1365 je vse pogorelo. V letih od 1367 do 1368 so postavili novo obzidje in razširili Kremelj proti vzhodu do današnjega Rdečega trga. Moskovski veliki knez Ivan III. Je v 15. stoletju začel graditi cerkve in palače, ki so še danes starodavno jedro Kremlja. Odslej je tu sedež ruske države. 2,5 kilometra se vlečejo kremeljske stene, visoke od 15 do 19 metrov. Debele so 5 metrov, 20 stolpov je varovalo kremeljske sabore ter knežji in metropolitanski dvorec. Najznamenitejši med njimi je Spaski stolp, ki so ga zgradili leta 1491 in je visok 67 metrov. Car Peter Veliki je sicer dal leta 1712 preseliti prestolnico v Peterburg.
vendar je Moskovski Kremelj še naprej ostal drugo rezidenco ruskih carjev. Ko vstopite skozi velika vrata, vas presenetijo velika vrata iz kovanega železa, ki vključujejo simbole ruskih oboroženih sil. Ta vrata prikazujejo zmago nad Napoleonom in dajejo pomembnost in značilnost preostalemu delu parka. Park je bil odprt leta 1821 in je bil zgrajen v počastitev ruske zmage nad Napoleonovimi silami leta 1812. Park ima veliko fontan, znana je fontana Zoraba Ceretelija. Tu je grobnica neznanega vojaka. V toplejših mesecih se lahko sprehodite med svetličnimi gredicami, ki obdajajo smrekov vrt. Grobnica neznanega junaka je spomenik posvečen padlim sovjetskim vojakom v veliki domovinski vojni. Nahaja se v Kremeljski stenah v bližini Aleksandrovega vrta v Moskvi. Grobnica je narejena iz rdečega granita z bronasto skulpturo iz lovorovega venca in vojaško čelado na zastavi. Po smrti ostanki vojakov, ubitih v bitki za Moskvo leta 1941, sprva so bili pokopani v množičnem grobu 41 km od avtoceste v Leningradu, blizu mesta Zelenogorod. Decembra 1966 pa so bili v čas 25. obletnice bitke po smrtni ostanki vojakov preseljeni v Kremeljske stene. Spomenik so odprli 8. maja 1967. leta. Pred spomenikom je peterokraki zvednik gorilnik, kjer gori večni ogenj. Bakla, ki je prižgala večni ogenj na spomeniku, je bila prenesena iz večnega ognja v Leningradu. Pred večnim ognjem je napis: imeti je neznano, tvoje delo je nesmrtno. Srednji stolp je kvadratni stolp na zahodni strani Moskovskega Kremlja. Srednji stolp Arsenal, kot del obzidja Moskovskega Kremlja, se je pojavil leta 1495. Njegov namen je bil izboljšati obrambni sistem Kremlja, saj je njegova severozahodna stran ostala slabo zaščitena. Obelisk v spomin 300 let carstvovanja Romanov. Trojiški stolp je eden izmed 20 stolpov Moskovskega Kremlja, ki se nahaja na severozahodni strani obzidja nasproti Aleksandrovega vrta. Stolp je bil zgrajen leta 1495 do 1499. Stolp je nosil več imen. Leta 1658 so ga po naročilu carja Aleksandra Mihajloviča uradno imenovali Trojica. Vzhodni lok je bil ukrašen z ikono tempeljskih svetnikov. Dvonastropna klet pred stolpom je v 16. in 17. stoletju služila kot ječa. Pred stolpom je most, ki povezuje Kremelj z Aleksandrovim vrtom. Sovjeti so leta 1935 na vrhu stolpa postavili rdečo zvezdo. Trojiški stolp je najvišji stolp Moskovskega Kremlja.
Njegova višina je skupaj z zvezdo na vrhu 80 metrov. Danes so vrata stolpa glavni vhod obiskovalcev v Kremelj. Zakladnica je del kompleksa palač za zidovi Kremlja. Nahaja se v zgradbi, ki jo je leta 1851 zgradil arhitekt Konstantin Ton. Muzejske zbirke so temeljile na dragocenih predmetih, ki so se v stoletjih hranili v cesarjevi zakladnici in patriarhovi zakladnici. Nekateri eksponati so bili sprejeti kot diplomatska darila. Zbirka cesarske simbolov v moskovskem Kremlju, starodavne embleme, ali oznake monarhije v Rusiji, šteje 39 predmetov iz 12. do 13. stoletja. Šteje se, da je najbolj dragocena, saj edinstvena in ima analogije v drugih muzejih države. Razstava se odpira z edinstvenimi deli dekorativne in uporabne umetnosti Bizanca 4. do 15. stoletja. V glavnem delu vitrin dvorane so prikazane mojstrovine iz zlata in srebra od njenega nastanka v začetku 15. stoletja do razcveta 16. stoletja. Zbirka ruskega zlata in srebrnine je ena glavnih zbirk muzeja v Moskovskem Kremlju. Zbirka orožja muzeja v Moskovskem Kremlju vključuje okoli 8000 predmetov od 11. do 20. stoletja. Njegova podlaga sta dva zgodovinsko oblikovana kompleksa, velika kraljevska zakladnica, arsenal ruskih carskih kraljev od 16. do 17. stoletja in carska rustkomora zbirka orožja od 18. do začetka 19. stoletja. Oborožitev in orožje iz obeh kompleksov so uporabljali ruski vladari in plemiči v vojni, lovu, med slovesnostmi in paradi. Ena največjih zbirk muzeja so predmeti tujih obrtnikov od 13. do 19. stoletja. Večina jih je v Rusijo prišla kot darila veleposlaništva. Sprejemi v Kremlju so bili opremljeni s posebnim pompom. Pomemben del slovesnosti na veleposlaništvu je bila ponudba daril, ki so jih prinesli veleposlaniki. V dvorani so predstavljena darila veleposlaništva Anglije, Nizozemske, Danske, Poljske in Švedske. Razstavljena je zbirka cerkvenih oblačil ruskih metropolitov in patriarhov, svečana posvetna oblačila in kronalske noše, narejena so iz dragocenih ročno izdelanih tkanin iz držav vzhoda, zahodne Evrope in Rusije iz 14. do 18. stoletja in predstavljajo izjemno zgodovinsko in kulturno in umetniško vrednost. Zbirka ceremonialnih konjeniških predmetov, shranjenih v orožarni, po svoji velikosti in umetniški vrednosti, nima analogij v drugih muzejih na svetu. Nastala je v 16. do 17. stoletju in je bila tako imenovana stabilna zakladnica. Tu so razstavljena sedla, stremena, trakovi za glavo, ščitniki, odeje ruskih mojstrov, in mojstrov Irana, Turčije, Poljske in Nemčije. Zbirka najredkejših starih kočij ruskih vladarjev je ena glavnih zbirk muzejev. Šteje okoli 24 kočij od 16. do 18. stoletja. Thank you.
Velika palača Kremlja je zgrajena med letoma 1837 in 1851 in je bila carska rezidenca, ko je bil ta v Moskvi. Njena gradnja je zahtevala rušenje prejšnje baročne palače, kot tudi cerkve svetega Janeza Baptiste. Velika palača se danes uporablja kot ena od uradnih rezidenc predsednika Ruske federacije, vendar dejansko tam ne živi. Prostori so sestavljeni iz velikih ceremonialnih sob. Palača je dolga 125 metrov, visoka 47 metrov in ima površino 25 tisoč kvadratnih metrov. Zahodno krilo gosti državne sprejeme, prej so to bili prostori cesarske družine. Pet sprejemnih dvoran, Gerugijevski, Vladimirski, Aleksandrovski, Andrejevski in Ekaterinski, se tako imenujejo po ukazih cesarske Rusije. Danes se dvorana Gerugijevski uporablja za diplomatske ali državne sprejeme, pa tudi za uradne slovesnosti. Nadangelska cerkev ali cerkev nad Angela Mihaela je ena izmed treh templjev na katedralnem trgu in je arhitekturno najmlajša pravoslavna cerkev v Moskovskem Kremlju. Tempelj je leta 1333 postavil moskovski vladar Ivan Kalita. Posvečen je bil nad Angelom Mihaelo, ki v pravoslavni cerkvi uživa veliko spoštovanje. Nadangel Mihael je bil zaščitnik moskovskih vladarjev. V templju so pokopani vladari Moskve in Rusije, Ivan Kalita, Ivan IV., Fjodor I., Ivan V., Mihael I., Peter II. In drugi. Elegantna katedrala Marijinega oznanenja z devetimi kupolami, zgrajena v 15. stoletju, je bila družinska kapela velikih moskovskih knezov. Katedrala Marijinega oznanenja, znana tudi kot Blagoveščenski sobor, je eden od šestih pravoslavnih templjev, ki se nahajajo na katedralnem trgu v Moskovskem Kremlju. Cerkev je bila zgrajena po projektu pskovskih arhitektov od leta 1484 do 1489 v tradicionalnem staroruskem arhitekturnem slogu. Ima 9 zlatih kupol, kar predstavlja 9 dni, ko so ruske čete osvojile tatarski Kazan. Ta katedrala je bila prvotno zasnovana kot glavna cerkev za ruske carje in njihove družine. Tu so se poročili in krstili ruski cari, tu so šli k spovedi. Danes je ta tempelj odlično ohranjen spomenik arhitekture in cerkvenega dekorja 16. stoletja. Njen ikonostas velja za enega najstarejših v Rusiji. Nekatere ikone segajo v 16. stoletje. Od leta 1993 v templju spet poteka pravoslavno bogoslužje. Kasneje pa je popolnoma prešel v roke Ruske pravoslavne cerkve. Zvonik Ivana Velikega je eden najimpresivnejših spomenikov Moskve. Do gradnje katedrale Kristusa Odrešenika je veljal za najvišjo stavbo v Moskvi. Zgrajen je bil med letoma 1505 in 1600. Dokončan je bil v času vladavine Borisa Godunova. Njegova višina 81 metrov je najvišja zgradba v mestu. Zvonik
znova izpolnjuje svojo funkcijo za bližnje pravoslavne templje na katedralnem trgu Kremlja. Mnogi ga imenujejo goreča sveča, saj zaradi vitkosti in zlate kupole marsikoga spominja na njo. Ena izmed številnih cerkva na katedralnem trgu v moskovskem Kremlju je katedrala Marijinega vnebovzetja. Ta najsvetejša ruska pravoslavna cerkev združuje rusko-bizantinsko dediščino z umetnostjo in arhitekturo italijanske renesanse. Zgrajena med letoma 1475 in 1479 na prošnjo moskovskega kneza Ivana III. Dolgo je bila kraj kronanja Romanovih carjev, pokopališče moskovskih metropolitov in patriarhov pravoslavne cerkve. Zasnoval je italijanski arhitekt, katedrala pa je bila zgrajena s petimi kupolami in je postala vzor za druge cerkve po vsej Rusiji s svojimi barvitimi freskami, ki prevladujejo v notranjosti impresivno ikonostaso, ki izvira iz leta 1547. Leta 1547 je bilo v tej prestolnici kronanje prvega ruskega carja Ivana Groznega. Od leta 1721 pa prizorišče kronanja ruskih cesarjev. Znotraj kremljskega obzidja stojita dva bronasta velikana, ki nista nikoli služila svojemu namenu in sta še dodatni zanimivosti Kremlja. To sta tako imenovani car topov in car zvonov. Car zvonov je največji zvon na svetu, saj tehta 200 ton, visok je 5,7 metrov, njegov premer pa znaša 6,6 metra. Po večletnih pripravah so zvon ulili leta 1735. Toda, ko je bil zvon narejen, je nastal problem, kako 200-tonskega orjaka dvigniti v zvonik. Maja 1737 je namreč v Kremlju izbruhnil velik požar, med katerim se je od zvona odlomil 11 ton težak kos. 99 let po požaru je zvon ležal v jame, potem pa so ga leta 1836 dvignili iz jame in ga postavili na mesto, kjer stoji še danes. Nedalje stran stoji car topov, tudi znamenitost posebne vrste. Tega 40-tonskega velikana so ulili v 16. stoletju. Bronasta cev kalibra 890 mm je dolga 5,34 metra. Ukrašena je z raznimi ornamenti in liki. Okrog ušče cevi pa je ulita podoba carja Fjodorova Ivanoviča na konju. Leta 1835 so topu dodali še železen topovski postavek s kolesi, lafeto, in pred top v piramido zložili štiri velike železne krogle, res pa je, da tudi nikoli ni služil svojemu namenu. Oba bronasta velikana sta danes predvsem turistični znamenitosti in pa dokaz tega, kaj vse so včasih znali in česa vsega so se lotevali.